Valencia može stvarati. Malo veselice i kotežu. Sedmi, peti, nič, devet, tož direkt, današnja tema morje. In zdravje. Vsem vsi poznamo rek, zdravje je največje bogatstvo. Zdaj je tukaj čas, da se nazorno in doumljivo definira kapital, kateri zdravje zagotavlja. Bolezen nastane in izbruhne takrat, kadar je organizem prenasičen z destruktivno energijo in destruktivno materijo. Destruktivna energija v telesu so elektromagnetna valovanja, katera so kodirana aritmično. Do učinkovanja te destruktivne energije pride takrat, kadar je shranjena količina v organizmu prevelika za predelavo v konstruktivno energijo. Agresivna, aritmično kodirana elektromagnetna valovanja v organizmu deluje v smislu uničevanja vezi med fizičnimi, fizikalnimi, kemičnimi ter kemijskimi elementi. Destruktivna materija v telesu je tista materija, katera na zdravo materijo telesa deluje jedko. Za praktično ponazoritev si je smiselno predstavljati učinkovanje jedke kisline na kos mesa. Destruktivna energija in materija začneta bolezensko delovati takrat, kadar organizem ni več sposoben predelovati destruktivnosti v konstruktivnost. To se pripeti v situacijah, ko je organizem z destruktivnostjo prenasičen, in takrat začne prevladovati vibracija uničevanja. To se zgodi takrat, kadar je zasičenost s destruktivnostjo večja od sposobnosti regeneracije. Velja pa povedati tudi to. Destruktivnost sama po sebi še ne pomeni bolezni. Bolezen začne nastajati takrat, kadar je sposobnost telesa za transformacijo destruktivnosti v konstruktivnost manjša, kot je nasičenost telesa z destruktivno energijo. To pomeni, vsi tisti ostanki destruktivnosti, katerih ni bilo možno transformirati v konstruktivnost, v organizmu začnejo tvoriti bolezen ali bolezni, odvisno od količine destruktivne energije in materije. V življenju sem sam dosegel težko zastrupitev in posledično izgubo zdravja. V čast mi gre predstaviti enega od načinov, kako zdravje povrniti in ohranjati. Osrednja lastnost zastrupitve je nasičenost z neustreznimi kemičnimi substancami. Vemo, da je morje vir življenja, zato se lotimo procesa takole. V plastenko, bodi si kozarec, bodi si kakršnokoli embalažo po lastni izbiri, natočimo količino morja, za katero vemo, da je ne bo težko spiti. Morje, če tudi ima v prvem trenutku slan okus, zaužijemo, kakor bi zaužívali vodo, katero pijemo doma. Že po nekaj minutah, ko morje preplavi telo, se občutek zaznava, sproži se regeneracija z postavitvijo v zdravo, nepretirano količino sonca, pa telo tako prejema tudi konstruktivno obliko elektromagnetnega valovanja. S tem procesom se v telo zavestno vnese konstruktivna oblika materije,
in konstruktivna oblika elektromagnetnega valovanja. Učinek je možno hitro čutiti in možno je doseči takšno spremembo, kakršno prikazuje slika. Sedmi, peti, nič, devet, tož direkt, pararce domega s dovršenosti v polnost. Zipta sem sta 09, tož direkt, pararce domega, mitl spolkommenheit zur Vollendung.